prišlo? Kako naj ti povem? Ja. Da pred tabo stoji novopečen diplomant Tine. Ja. Se sploh nisem dvomila, mate. No, daj pa zdaj to proslaviti. Ja. Ej, kva me model matrovanca. A res? Da ti to videla. Ampak se mu nisem pustil. Ne, Tine pa ne. Veš, jaz imam tukaj noter cel Google naložen. Če pa tako pa lahko na en laptop prodava, a ne? Laptop, ja. Voli? Na mojo diplomo in na najboljšo punco na svetu. Pa še na nekaj bova nazdravila. Pa ne, da. Ja. Zdaj, ko sem diplomiral, dobil bom dobro službo. Najela bova večje stanovanje. Ratanemo bo. Ja, se vem. Čau, čau. Kako je bilo pri babi? Dober sem, ni pa nič kaj boljš. Nič boljš? Ne, mislim prav, če je ne bi jaz več obiskvala, da bi kar umrla. Ja, no ita, kaj pa bi brez tebe? In brez tebe? Prav, da si včeraj solato prinesel in je me zelo vesela, res. Joj, ta solata, kdaj bo nehala omenjati? Lej, sem če tako pogledava, kaj bi v bistvu brez naj obeh? Ja, dokaj lahko bova, jo bova hodila obiskati, a ne? Hvala Bogu. In kako gre tebi? Men? Slabško, babi. A res? V bistvu, imaš čas, da prisostuješ moji stoti prošnji. Sam reklame. Pa zdaj pogruntal. Da bova nazdravila. A ja? Ampak tokrat s čajem. Hočeš reči, da? Taram! Od trnja do zvest. Od diplome do službe. To je tvoj prvi razgovor. In to jutar. Pol sem vesela zate. Sej je bil že čas. Je pa en problem. Služba je v Vuzenici. V Vuzenici? Kje sploh je ta Vuzenica? Že 3 mesece pišem prošnje. To je prva vabila na razgovor. Sigurno ga moram zagrabati. Sem če v Vuzenici. Pač v Vuzenici. Kaj pa babi?
Kaj pa? Kaj pa, če bi šla babe z nama v Vuzenico? Kaj praviš? Ti si zmešan. Daš babi na staro leto v Vuzenico vleko. Ja, zakaj pa ne? Poslušaj, dobim službo, imam visoko plačo, lahko najameva celo bajto, lej, sikr bi šli notro si. Kaj ti pa je? V hišo? Če dobro pomisliš, se nimava druge izbere. Se vem, da je štala, ampak... Sej bo, sej mora biti kakšna rešitev. Kaj ve? Wow, se že brca, se mi je kar celega stresu. Ne, tepček, to je moj mobitel. Aha. Prosim? Ja, Manca tukaj. Aha, ja? Aha, gospod Herman? Aha, moja babi vam je dala mojo številko, ja? Aha, ja? Ja, tukaj je, ja? Takoj vam ga dan, samo trenutek. Ja, halo? Tine pri telefonu? Ja, sem diplomiral, tako je. Če me zanima... Ja, seveda me zanima. Jutri ob osmih je v redu, ja. V redu, tudi vam. Lep pozdrav, naslednje. Ne moreš verjeti, kaj ti naša babi v špiči. Pozna nekega gospoda Hermana in... V glavnem, jutri imam razgovor za službo. Vse ne moram verjeti. Super, kar naenkrat, jaz sem vesela sem, res. Zdaj pa še ta malo začel brcet. Mislim, da se tudi on veseli z nama. Ja? Daj probaj, ja. Pa res, ja. Pravi bokser. Da je on zavec, pazi se. Živjo. No? Pred vama stoji novo zaposleni Tine. Wow! Gospod Herman je bil navdušen nad mano. Ti rečem, tvoja babi je pa sploh zakon. Ja, vem, da je moja babi zakon. Fejca. Ampak Vuzenico bi pa vsem rada videla. Sigurno.